Evo, lepo pozdravljeni na tem, sem sigura, da bo lep večer. In lepo je biti v krogu ljudi, s katerimi sem na razne načine povezan, veliko let povezan. Nekje je, kot sem prebral, da pravi moški mora vzgojiti sina, posaditi drevo, pa napisati knjigo. Ko sem dočakal jaz tudi svojo prvo knjigo, ki je ratala tako mimo grede, ne bi bila ena krajša spremna beseda te knjigi. Obilni knjigi, ja. In potem je kar raslo in v enih 4 mesecih je tole nastalo, v glavnem so da je bolje primo še pisala. In je to nekaj, kar se mi zdi, da potrjuje to Eriksonovo idejo oziroma tudi neko življenjsko orientacijo, da lahko zaupamo, ne zavednamo. Včasih se kar zgodi nekaj, kar je za nas lahko zelo, zelo pomembno. In evo, vesel sem, da je moja prva knjiga glih njemu, ob njemu nekako zrasla. Danes pozdravljam tukaj tudi kolege in kolegice, s katerimi je prijatelj, s katerimi se že dolgo poznam in družim. Me zelo veseli, da ste prišli, da ste se odzvali v bilu. Bi začel kar od tukaj pozdravljam Klemena Rebolja, psihiatra, psihoterapeuta, ki te tudi, že dosti zgodaj, ko si se začel ukvarjati s tem, Erikson pravzaprav nagovoril in se mi zdi, da tvoji primeri, upam, da boš kakšnega povedal, so kar marsikršili v tem duhu, da je tako malo kar presedetljivo, a nekaj še mlad se zgodil. Potem Mojco Bredavšček pozdravljam, psihoterapeutka in tudi zelo znana hipnoterapeutka, še vedno predsednica, kakor vem, Društva za medicinsko hipnozo Slovenije, ki že veliko let širi to izkušnjo in znanje o hipnozi med slovenske strokovnjake, predvsem v medicinskih, psiholoških krogih. Marjan Pajntar je tukaj veliko delo opravil, no in je predal štafeto zdaj tebi. Hvala ti, da si prišla. Potem je tu Lea Šuhman-Buhinc, ki je učiteljica na docentka na Fakulteti za socialno delo, hkrati tudi pri nas predavaš in učiš zelo veliko tudi iz teh stvari, kakor jih je Milton Erickson razvil, kar lahko je ena veja, šla v to narativno terapijo, ki tebe najbolj zanima. In na tem si imela tudi zelo lepo predavanje zdaj na slovenskem kongresu, bi lahko rekel, oziroma zboru slovenskih psihoterapeutov na Rogli na 40 dneh v nedeljo. In tu je docent dr. Bernard Stretik, moj, lahko rečem mirno, najpomembnejši učitelj, ne samo za terapijo, ampak tudi za življenje. In ko sva se spoznala in začela bolj sodelovati, je bil Erikson eden od tistih, ki nam je skupaj navdihoval. In evo, sem zelo vesel, da si danes tule in da boš nekaj povedal tudi iz svojih bogatih izkušenj. In Maja Galštromar, pesnica, pisateljica, igralka, režiserka, predavateljica in ne vem še kaj, zelo multi, ki je tudi poskrbela, kot vidite, da se je danes oblekla v vijoličaste barve, od čeveljčkov do puhačkov. To je moja barva. Hvala za to knjigo. Hvala tebi, da boš danes malo popestrila še na ta igralski način z odlomki iz obeh knjig. Evo, to je bila zdaj kratka predstavitev. Kako bo potekala naša debata, je pa tako samo razdelili v 3 sklope. V prvem bi se posvetili malo Eriksonu kot terapeutu in velikemu inovatorju na področju ne samo hipno psihoterapije, ampak tudi psihoterapije nasploh. Drugi sklop bo o njegovi življenjski zgodbi in z enega posebnega vidika,
arhetipa ranjenega zdravitelja. Namreč to je bil znani Jungov neka njegova teza, da pravzaprav veliko ljudi, ki se odloča za pomagajoče poklice, pravzaprav dobi ta klic k temu poklicu, da ker čuti, da sam sebi nekaj rabi, neko posebno obliko zorjenja, pa tudi pomoči, da bi pravzaprav lahko polno živel in tudi se polno in ustvarjalno obvestoval. Tretji sklop bo pa zelo oseben, Erikson kot mož, kot oče in kot dedek. Temu sem jaz tudi posvetil kar nekaj prostora v svoji knjigi in se mi zdi, da lepo zaokroži potem to podobo Eriksona. Kajti mnogi, ki ga poznajo bolj samo z vidika terapije, včasih dvomijo, ali je on bil res tako pristen, človeški, ali je tukaj tudi šlo za predvsem neke manipulacije. No? Moja teza je, da je Erikson daleč od manipulacije, čeprav mogoče kakšni primeri na prvi pogled izgledajo. In kdor malo več ve o njegovem osebnem življenju, mislim, da se to lahko potem hitro prepriča, kako celosten je bil v tem svojem načinu dela, ki ga je prepletal tudi te principe, načela, ki je živel v svojem osebnem družinskem življenju. Tako, to bi bila struktura, zdaj pa kar krenimo, prvi sklop. Ko se spominjam, kako sem prvič prebral kakšen primer, vem, da sem bil kar mal šokiran, lahko bi rekel. Ker nisem mogel kar veliko prebrati na enkrat teh primerov, me je žen tako na nek način obrnil, pokrenil veliko teh vprašanj. In prav prva knjiga, ki sem jo dobil v roke, je bila tale, neobičajna psihoterapija Miltona Eriksona, ki je ni napisal on, ampak eden njegovih, lahko rečem, učencev, Jay Haley, ki je pa tudi delal z njim v okviru enega zelo znanega raziskovalnega projekta, ki je krenil tam v 50-ih letih, Palo Alto projekt, vodil je Gregory Bateson, raziskovali so paradokse v komunikaciji, no in že takrat je bil Milton Erickson znan po takih načinih dela, ki so bili paradoksalni. In Jay Haley je prevzel to nalogo, da ga temeljito intervjuja. Iz teh intervjujev so nastale tri knjige. Na podlagi teh knjig je pa potem zbral in napisal serijo njegovih primerov na tak način, da bi bila dostopna širši publiki. No, tudi meni je ta knjiga prva prišla v roke. In predlagam, da kar prisluhnemo enemu od primerov. Maja, prosim, gre za primer dekleta, za neko zanimivo telesno posebnostjo. Eriksonu je prišlo 21-letno dekle in ga prosilo za pomoč. Dejala je, da želi dobiti moža ter imeti dom in otroke, toda nikoli ni imela fanta in čuti, da nima upanja in je usojeno, da bo postala stara devica. Mislim, da sem premalo vredna, da bi živela, je rekla. Nimam prijateljev, živim sama, preveč zapečkarska sem, da bi se poročila. Pomislila sem, da bi šla k psihiatru, preden naredim samomor. Pripravljena sem poskusiti z vami za 3 mesece in če se do takrat stvari ne uredijo, bo to konec. Mlada dama je delala kot tajnica v gradbenem podjetju in ni imela družabnega življenja. Nikoli ni bila s kom na zmenku. Mlad moški iz njene pisarne se je prikazal pri avtomatu za vodo vsakič, ko je tudi ona prišla tja, toda čeprav se je zdel privlačen in je dal vedeti, da se zanima za njo, ga je ignorirala in ni nikoli spregovorila z njim. Živela je sama, starši so ji umrli. Dekle je bilo čedno, vendar ji je uspelo, da se je naredila neprivlačno, ker je imela štrenaste lase in neurejeno pričesko, njena bluza in krilo se nista ujemala, krilo je imela razparano, čevlje pa ponošene in nezloščene. Njena glavna telesna hiba je bila, po njenih besedah, vrzel med sprednjimi zobmi, ki jih je pokrivala z dlanjo, ko je govorila.
Vrzel je bila v resnici široka vsega 3 mm in ni kazila njenega videza. Skratka, to dekle je drselo navzdol, bilo je na poti v samomor, čutila se je nemočno glede sebe in se je upirala vsakršnim dejanjem, ki bi pomagali doseči njen cilj, da se poroči in ima otroke. Erikson se je tega problema lotil z dvema intervencijama. Dekletu je predlagal, naj si glede na to, da gre z njo itak navzdol, privošči še zadnje zapravljanje. Denar, ki ga ima na banki, naj porabi zase. Odide naj v neko posebno trgovino, kjer ji bo ženska, ki tam dela, pomagala izbrati okusno obleko in v določen kozmetični salon, kjer ji bodo uredili pričesko. Dekle je bila pripravljena sprejeti to zamisel, ker to ni bil način, da bi se popravila, ampak del poti navzdol in samo še zadnje uživanje v trošenju denarja. Potem je Erikson dal nalogo. Odide naj domov in v zasebnosti svoje kopalnice vadi brizganje vode skozi vrzel med zobmi, dokler ne bo točno zadela tarče na razdaljo 180 cm. To se je seveda zdelo trapasto, vendar jo je deloma ravno absurdnost tega početja pripravila, da je šla domov in vestno vadila brizganje. Ko je bila lepo oblečena, privlačnega videza in vešča brizganja vode skozi vrzel v zobeh, ji je Erikson dal namig. Predlagal ji je, naj prihodnji ponedeljek, ko bo šla v službo, izvede praktično šalo. Ko se bo tisti mladi moški pojavil pri avtomatu za vodo ob istem času kot ona, naj zajame polna usta vode in jo brizgne van. Potem naj se obrne in steče, ampak ne samo to. Najprej naj začne teči proti mlademu moškemu, potem pa naj se obrne in steče po hodniku, kot da je sam vrag za petami. Dekle je to idejo najprej zavrnila kot nemogočo. Potem pa je o njej razmislila kot o zabavni, vendar nezreli fantaziji. Nazadnje se je odločila, da bo to naredila. Tako ali tako je bila pripravljena na zadnjo zabavo. V ponedeljek je prišla v službo v novih oblačilih in z urejeno pričesko. Odšla je k avtomatu za vodo in ko je prišel zraven mladi moški, si je napolnila usta z vodo in jo brizgnila van. Mladi moški je rekel nekaj takega kot: "O, ti presneta mrha mala." To jo je spravilo v smeh, ko je tekla in mladi moški je stekel za njo in jo ujel. Na njeno zaprepadenost jo je zagrabil in poljubil. Naslednji dan je mlada dama prišla k avtomatu za vodo, nekoliko boječe, in mladi moški je skočil iza telefonske govorilnice in jo poškropil z vodno pištolico. Naslednji dan sta šla skupaj ven na večerjo. Hvala, Maja. Evo, zanima me, kako je vsak od vas se v prvi srečo, če še se spomnite z Eriksonovi primeri in kakšen vtis, kakšne občutke je to vzbudilo v vas? Tako dorko začne. No, lahko začnem jaz. Mislim, da bo dobrih 30 let od tega, ker smo se tudi srečali v tej neki zasedbi na skupinah za kibernetiko. In tam sem prvič se srečal s primeri, ki ste jih vi predstavljali, predvsem ti, Miran, zelo goreče. In če sem hotel biti lojalen, je bilo tudi meni to všeč skupini. Ampak tudi imel sem ta privilegij, da mi je Miran omogočil takrat kot študentu, mislim, da v drugem, tretjem letniku, da sem se mu pridružil pri tvojih seansah s tvojimi pacienti in to je bil pravzaprav zame vstop v svet Miltona Eriksona, hipnoze. In ta izkušnja s tabo in ta izkušnja z vami vsemi, ko smo takrat se družili, je name pravzaprav dosti močno vplivala v tem smislu, da sem se po končani medicinski fakulteti odločil za študij psihiatrije in ne za kirurgijo srca, ker je bila nekako tako dilema pri meni. In ravno zaradi hipnoze sem vstopil v psihiatrijo in evo, danes smo tlele, v
tem imenitnem omizju in sem vesel, da je tako. In se vam zahvaljujem vsakmu posebej, da smo to delili, imeli in da smo danes tukaj, kjer smo. Kaj bom jaz povedala? Od mojih začetkov srečevanja z Eriksonom se v resnici ne tako spomnim, ker se je prepletel z začetkom mojega izobraževanja hipnoze. Se mi zdi, da od začetka, ko sem začela ta svet spoznavati, no, da je bil tudi on kot predstavljen kot nekaj novodobnik novega pristopa v hipnoterapiji in sem tako skozi rasla z njim, oziroma tako je spremljala skozi svoj študij te hipnoterapije. No, ko sem pa začela malo bolj spremljati in brati tudi te njegove primere, tudi te stvari, ki so te knjige čudovito pisane, moram reči, da je bilo prva stvar, pa največji tak občutek, kot bi lahko rekla, eno čudenje. Čudenje njegovi neizmerni domišljiji, pristopom, ki so tako nekonvencionalni, kje je sploh pravzaprav začutil, ne, kje je znal pri človeku razbrati ene signale, na katere se je oprijel, kako se znal obrniti, izkoristiti. To me je še zmer tako, da se počutim kar majhna, kar berem te njegove primere, ki sem jo, ne, kje smo vzeli. Ampak v resnici, ne, dal eno podlago, ki jo vsak na svoj način od nas, ne, sigurno uporablja pri svojem delu. Ja. V naši šoli terapevtski, ne, ki smo delili Miran Bernard pa mi s Klemenom, je bila hipnoza zelo pomemben del. Zame se mi zdi, sploh teh seminarjev, 4-5-dnevnih, 3-dnevnih, tako da te praktikumi, ne, ko dobro spomnimo, ne, so bili nekaj posebnega. Ne. Tudi to mi je bilo tako zanimivo, kako ko smo enkrat osvojili, ko smo dobili prvo izkušnjo, kako profesor, navadno je bil to profesor Graham Barnes, nas povabi, ne, kot prostovoljce v eno tako demonstracijo. Ko smo to malo osvojili, smo bili vsi v transu, vsi smo delali paralelno, ne, ko je Graham Barnes delal s posameznikom ali pa skupino. Jaz se spomnim, da sem se v šolo vstopila nekako na drugi seminar v tem šolskem letu in da sem se, ko sem prvič šla, če sem bilo spomnata, pa če si ti še nisi bil takrat ravna, pa ne vem, ali si je bil, 93 ga je bilo to, no, sem se takoj na prvi priložnost, ko je bila prva priložnost, ne, za hipno praktikum, sem šla kot prostovoljka, no, to mi je zelo ostalo v spominu. Pa sem brala s Klemenom svojega partnerja, ne, v učenju hipnoze, tako da tudi to mi je lepo, da so zdaj skupaj. Brala sem nekaj teh knjig, jaz moje glavno, ja, glavni občutki so bili fascinacija, ne, očaranost, tudi tako navdihujoče, sem tudi doma razlagala, te zgodbe brala. Še danes, ko sem spet malo to se pripravljala, sem brala možu, brala zale mami v domu za ostarele, tako da širim to študenti, malo na socialnem delu se pogovarjamo o uporabi transa, vsakdanjega transa v kontekstu, ne, pomoči. Tako da, prve, no, moje je bila totalna očaranost, tako, nekaj v tem smislu čudežnost, ne, čudežnost, potem nerazumljeno, tudi nerazumljivo, ne, pa čudežno, pa kako to rata, pa tako. Potem se mi zdi, ko sem pač malo bolj v to stopila, sama malo učila tega, s tem, da jaz se absolutno imam za veliko začetnico tega, ne, uporabe transa v terapevtskem delu. Ampak potem sem spoznala, ne, te nekako načine ravnanja, neko logiko, ne, logiko ne logike, ne logiko ne logičnega. Tako da sem malo nekako začela bolj razumevati ta ravnanja, ne, ta kontekst, v katerem je delal, pa bomo o tem gotovo še kaj rekla, ne, zlasti recimo to utilizacijo, kako je fenomenalno znal vse tisto, kar so ljudje prinesli, ne, kot problem, ustvari takšen kontekst, tako vzdušje, ne, da je to postalo en vir, ne, za rešitev problema in še cel kup drugih stvari, ta inventivnost in tako. Ampak tako pol pa se mi zdi, ko sem to vedala, ne, to, ko sem si usmislila, kaj dela,
malo kot si ti prej rekel, se potem pa z leti pa razumeš, pa to. Poj pa spet prišlo čudenje, ne? Mogoče enega novega reda. Tako, čudovanje nečesa, kar mogoče se meni zdi, da meni manjka. No? Pogum je ena beseda, pogum tvegati. To tako izjemno zaupanje lastnemu nezavednemu in tem virom človeka, s katerim dela. Tako da doživljam, da sem zdaj mogoče v obdobju, ko samo enem takem prelomnem obdobju osebno, želim neke spremembe v življenju, da je mogoče zdaj en tak čas, no, da se gleda ga znova, vzamem v roko in berem in se napajam. Drugač pa zdaj je zame on še vedno nek čarovnik. No, je nekaj čarovnega, ampak to je tako kot meni je zelo všeč ta metafora, ne, disciplinirana improvizacija, sistematično, nesistematičen. To se mi zdi, da so take besede, no. Izjemna disciplina, ampak ko ga bereš, ko spremljaš, je pa zgleda pa kot eno gledališče, eno kreira scene, ne, kaj sem si napisala, prav take so mi prišle, koreografije dela, ne, koreograf, so da pol ples teče, ne, po svoje, ampak on pripravi te scene, pripravi statiste, pripravi stranske igralce, wow, no, tako, tako da ja, dramatičnost, no, izjemen smislu za dramatičnost, ne, sebe zna uporabiti, tako, wow. Ja, zelo velik vir inspiracije. Hvala lepo. Ej, ja, jaz sem pa se srečal z pač, idejami Miltona Eriksona, najprej preko Mirana. Miran se je pojavil na naših taborih kot en, bi rekel, zavzet sodelavc, študent medicine, res dejaven, pogumen, tudi bi rekel, požrtovan. No, in potem je prišel z nekega seminarja, kar drugače. Kar bi rekel, očaran. On je bil precej kritičen do vsega, kar je pač se dogajalo. Antipsihiatrija mu ni bila ravno všeč, ampak še bolj je bil pa kritičen do psihiatrije. No, na Poljanskem nasipu v skupini za zdravljenje alkoholizma je skoraj povzročil revolucijo. Tak, revolucija je požrla svega otroka. Revolucija nekatere otroke požre, nekatere pa vrže ven. In usmiri na bolj dolgo pot. Tisto, bi rekel, da se je znašel na Poljanskem nasipu v tem oddelku za zdravljenje alkoholizma, to bi bila, bi rekel, skoraj kar življenjska bližnica za kariero. Tam bi lahko postal še kar malo šef. Potem so te usmirali na daljšo pot. No. In bi rekel skoraj, ne, koliko da mogoče so si mislili, da te bodo onemogočili v tej, bi rekel, svoji iniciativnosti in kreativnosti. Ampak, ko si prišel iz seminarja pri Gremu, je bilo jasno, da nisi prav nič negotov, da zdaj drugače gledaš tudi na svoje delo in na svoje uporništvo. In takrat sva skupaj našla veliko takih zgodb, ki so se, bi rekel, lahko obrnile revolucionarno, lahko pa tudi nekako bolj komično, veselo, a ne, in pač nekaj se ponavlja, ampak princip utilizacije nam daje optimizem,
hop, tu je tudi prijemališče in tu bomo prijeli in se ukvarjali, lotili zadeve. No, seveda sem moral hitro in tudi jaz pogledati tega čudodelnika in sem bil res presenečen, očaran. Nekako na dve stvari so me presenetile. Prvič, kako je bil Graham Barnes urejen človek, a ne imel urejeno življenje, zelo delaven, ampak vsak dan je tudi si privoščil tek in zelo vitalen. Ampak, njegova predavanja so bila natančna. Prva stvar, ki me je res veliko prevzela, je bila pa prav ta ideja paradoksov in antiparadoksov. No, tega nam je podal veliko in moram reči, da sem to potem kar samo od sebe mi je začelo delovati tudi pri praktičnem delu. Evo, to bi bilo za začetek. Hvala lepa. Maja, evo, prosim te, da še en krajši primer prebereš. O stopalih, a lahko tudi jaz kot laik nekaj povem? Izvoli. Jaz bi pa rada povedala, da ko je Miran povedal, da bo išla knjiga o Miltonu Eriksonu, sem kar poskočila in se ka končno, zato ker sem namreč na Eriksona naletela v Parizu kot študentka na gledališki šoli in v povezavi z Alejandrom Jodorovskim, ki ga marsikdo pozna, kot cineasta, čilenca, ki živi v Parizu in deluje. In zdaj, ko prebiram Eriksona tako zelo natančno, vidim, kako zelo se je tudi sam Jodorovski inspiriral pri Eriksonu. Jodorovskega sem spoznala, ker je pač njegova žena bila moja sošolka, tako da sem imela to čast in tudi čez kakšne te njegove tako imenovane čudne, čudodelne, čarobne, dramske, nenavadne atomagic oniriko, kot jih je pomenoval Jodorovski, ampak vidim, da je to dejansko črpal pri Miltonu, Eriksonu in potem seveda sem si kupila knjigo tudi sama v Parizu in je že vsa potrgana, tako da k sreči zdaj slovenska tukaj in jo bom bolj čuvala. V nekem drugem primeru, v katerem je bil problem rešen z enim intervjujem, je Erikson izbral precej drugačen pristop. Čeprav formalne hipnoze ni uporabil, je menil, da je uporabil hipnotični pristop. Šlo je za 14-letno dekle, ki je razvila idejo, da ima mnogo prevelika stopala. Mati je sama prišla k Eriksonu in opisala situacijo. Dekle je 3 mesece postajala čedalje bolj odmaknjena, ni hotela hoditi v šolo in v cerkev in ni želela, da bi jo videli na ulici. Obenem ni dopustila razprave o svojih stopalih in ni hotela k zdravniku, da bi se pogovorila z njim. Nobeno materino prigovarjanje ni zaleglo in dekle se je čedalje bolj umikala vase. Erikson poroča. Z materjo sem se dogovoril, da se naslednji dan oglasim pri njih doma. Dekletu naj bi povedali, da sem prišel pregledat mater, ali ima morda gripo. Šlo je za pretrezo, toda mati se res ni počutila dobro in predlagal sem, da bi jo pregledal. Ko sem prišel, je bila mati v posteli. Opravil sem temeljit zdravniški pregled, ji poslušal dihanje, pregledal grlo in tako naprej. Dekle je bila navzoča. Poslal sem jo po brisačo in jo potem prosil, naj stoji ob meni, če bom še kaj potreboval. Zelo jo je skrbelo za materino zdravje. To mi je dalo priložnost, da sem si jo dodobra ogledal. Bila je malo bolj močna, vendar njena stopala niso bila velika. Ko sem opazoval dekle, sem razmišljal, kako bi rešil problem. Nazadnje sem skoval načrt. Ko sem končal materin pregled, sem poskrbel, da je dekle stala tik za menoj. Sedel sem na postelji in se pogovarjal z materjo. Potem pa sem počasi in pazljivo vstal in naredil neroden korak nazaj. Peto sem pritisnil naravnost dekletu na prste. Seveda je zajavkala od bolečine. Obrnil sem se in razkačeno rekel. Če bi imela te reči dovolj velike, da bi jih človek videl, se ne bi znašel v taki situaciji. Dekle me je zbegano gledala, medtem ko sem pisal recept in poklical lekarno. Tisti dan je dekle mater vprašala,
ali gre lahko ven na predstavo, česar ni naredila že več mesecev. Šla je v šolo in cirkev in to je bil konec vzorca 3 mesecev odmaknjenosti. Pozneje sem preveril, kako stvari potekajo in dekle je bila prijazna in prijetna. Ni se zavedala, kaj sem naredil in njena mati tudi ne. Mati je opazila samo, da sem bil tisti dan, ko sem jo obiskal, nevljuden do njene hčerke. Tega ni znala povezati s hčerkino vrnitvijo običajnih tok življenja. Hvala, Maja. Evo, se vam je zdaj v tem primeru še kaj vzbudilo, da zaključimo ta del okoli Eriksona kot terapeuta? Kakršna koli asociacija, kakšen vaš primer mogoče tudi? Ja, meni je tlele, spet ena stvari, ne, kako Erikson uporabi karkoli. Ne, nekaj črpa iz konteksta, iz ustvari priložnost in zadene, ne, običajno v vseh teh primerih opisuje, ne, je res naredi en tak preobrat, ki ga ne pričakuješ pa od nekega klasičnega terapeuta in vidiš, kako to deluje. In meni, da to v bistvu mislim, oziroma to se že skozi spoznavam, skozi bolj, kaj delam, ne, koliko je mogočen ta naš nezavedni svet, koliko je ta naš psihični potencial mogočen, ne samo močen. In če znaš ti na ta pravo tipkico pritisnit, izvati prave stvari, kaj vse se lahko razodene, kaj se lahko spremeni. V isti smeri se lahko tudi kontra, ne. Pravzaprav isto na isti način, vredno, ko se ta deklica zamislil, da so ta stopala prevelika, ne, ki so verjetno simbol nečesa drugega, ne, da verjamo, da je glih sam zaradi teh stopal si ni upala iti ven, ne, ampak tle se je nekako vse skoncentriralo in kako res smo premalo pozorni, no, na ta del in kako imamo tudi, izjemo tega, reka, hipnoze, ne, tudi iz naših izobraževanjih, premalo poudarjamo ta del, ki je tako res vir lahko v plus in v minus, ne, in tle je bil Erikson, se mi zdi, tak res tako subtilen, tako je znal, verjetno tudi zaradi svoje zgodovine, ki je imel, ne, bolezni, ker se je, tako je bil tako nebogled pa nemočen, ne, in je verjetno res razvil ta opazovalni sposobnost, ne, ki jo znal tudi interpretirati in si jo razložiti in jo zagrabiti in uporabiti pravo stvar, da je izvedel pol neko pač eno pot k rešitvi problema. Ne. In tako, ki je on tukaj res kreativen, ne, v temu je res tako, se mi zdi, da vse smo vsi mi, kaj to delamo, ne, ampak se mi zdi, da smo res tako, da se imamo še veliko za naučiti, čeprav vsak razvije nek svoj sistem, ne, se mi, da bi njega poznamo. Ne. Ampak mene res tako fascinira ta del, ki ga pravzaprav še smeri se nič čez premalo poznamo. In tako, te knjige, ne, in sploh on, ki ga preučuješ, da je ena vrata tudi v to, ta svet, ki ga lahko, ja, bogatstvo tega brez poznamo. Fajn, da si omenila opazovanje, to je bilo nekaj, kar je vedno poudarjal kot začetek vstopa to svojo magijo, če tako rečem, natančno opazovanje. Vaditi to in to je bil tudi poudarek na teh naših seminarjih z Grahamom Barnesom. Ne. Začni ne pri teorijah o ljudeh, ampak začni pri tem, kaj vidiš, kaj slišiš, kaj začutiš, mogoče tudi zavohaš, okusiš. To je bil njegov vstop, ne, to magijo. Ampak že kot otroka, ne, to je mene tako fascinira med Teaching Tales of, ne, od Rosna, ne, od Milton Erickson. Kako je že kot tista zgodba, je ono študentom malo pripovedujem, da malo začutijo kontekst od življenja, ne. Eriksona se spomnite, ne, ko je bil mejhen, pa je čez noč sneg zapadl, ne, čez polje, ker je bila pot do šole, ne. In Milton je pač prej bolj zgodaj vstal, ne, in je šel po tej poti, oziroma je šel do tega zasneženega polja in je naredil cik-cak, tako se jaz spomnim, mogoče sem kaj, cik-cak je hodil, ne, čez to polje, ne tako, kot je sicer pot vodila, ampak je sam naredil, ne, svojo progo in potem je nekak
se pritajil in je gledal, kako bodo ljudje šli. Mm. Ali bodo šli tam, kjer je sicer pod svegom pot, ali bodo šli takole. In so šli takole. To so take men, res je bil izjemen opazovalc. Simo, jaz tudi razmišljala, kaj se jaz spomnim izpred, tako kot ti rekel, skoraj 30 let, 93, da sem jaz se vključila v šolo in se učila o Ericksonu. Fascinirali me, so me že te stvari tudi, ne, kako je on enciklopedijo bral. Ne. Je šel kar od A pa naprej, ne, se je učil. Tako, je bil dislektik, ne? Ja, pa disleksijo je imel. Ne, tako, torej, da je kupe takih stvari, pa kako je tistega bika, ne, očetu pomagal spraviti v hlev, ki se je zakopal ne, med vrata in ni šel ne naprej, ne nazaj, oče ga je hotel v hlev, ga je poribal, od spredi, no, tudi zadnji vleku, ne, ni bik šel, ne, in potem je rekel, oči, ja, lahko jaz poskusim, ne, in to je mogel biti otrok, ne, in je šel dol in kaj je naredil, ne, v eni potezi, tako kot pri tele, nogi, je dosegu, da je šel bik noter, seveda s tem paradoksom, da ga je začel od zadnji ven rind. Tisti hip je šel, ne, noter, tako da te stvari so tako, ja, prekrasne, no, so te stvari. Drugače sem pa ob teh zgodbah sem veliko asociacij imela na sebe in preko sebe, ne, na mnoge ljudi, kako ena taka stvar lahko pripomba. Recimo, jaz sem eno zgodbico, mislim, da v srednji šoli ena sošolka, ki ni bila iz mojega ožjega kroga, ne, je enkrat sem prišla s čopom, ne, v šolo, jaz sem glavno imela spuščene lase in je rekla, kako ti ne paše čop. Jaz do pred nekaj leti nisem čopa nikoli imela. Samo zase, nikoli v javnost. Znoriš od tega, kaj naredimo, ne? Kada reko plodno tla so neka, ne vem, ranljivost, nisem da nikoli pretirano samozavestna, glede svojega videza, ne? Tako da to je bil en takšen, ne, stvar, okrog katere se je pol organizirala en glas v moji identiteti, no. Je ta pohipnotična sugestija, ne? Tako. Da dobiš tako, tako. Srkaš neko, ja. Na nekem trenutku se tako globoko vsede in tako. Nosiš desetletja. Ja, ne. Tako da in si pač mislim, če lahko pravzaprav tudi ena, to je bila ena taka izjava, ne, tak nek zgradi en tako vzorca, ne, podobe v sebi, je neka logika, da mogoče tudi za njim ta pravim, ne, prijemom se tudi to, ne, razpakira. Ne. Tako da, ja. Če boš na naslednjo okroglo mizlo prišla s čopom. Tega že nosim. Tako da to je zdaj velik premik. Jaz sem v knjigi, ki je Manca izdala Človeška ljubezen, opisal pa kako sem dobil idejo, da imam veliko let. Tako. Jaz sem to ene 4 leta predeloval. Ker bi sošolc rekel, v šali, ne? Ti imaš pa tako debelo rit, katera te bo pomalala. Evo. No, evo, je bilo upravljeno. Zdaj, oba dva primera sta te vrste, ne? Da je neka telesna, ne? Posebnost, ne? Seveda, kar je gotovo en izbira, ne? Za te naše stiske. V obeh primerih je ta, ne? Mladostništvo je ta negotovo z vase radilo, ne? Pri tej gradnji identitete se lahko obesi pol ta negotovost na en detalj telesa, recimo, ali imam preširok med prvimi zobmi, ali imam preveč neka stopala, čop ni v redu, velika rit. Preveliko pa premejhno. Ja, prevelika rit, prevelika majhna, to premejhna, no, premejhno. Ampak v tem oziru se mi zdi pa, da je Ericksson zelo samozavesten, kako on to naredi brez strahu. Jaz recimo, če za te dva primera, sploh za te prvega, ko je punca prišla pripravljena delati samomor, da ima tok jajc, da reče tole pa tole nared in potem pluva in tako naprej. O moj bog, jaz je kot zdravnik tega ne bi tudi približen prvošet ne upal danes. A ne, tako v tem smislu se mi zdi res wow. In mojster, kot je Leja prej rekla, tako tudi v prepoznavanju in ustvarjanju konteksta, da lahko znotraj dela te svoje vragolije, ki so tako ali spade res kot čarovnija. To se mi zdi zelo fajn. Tudi to, kako prepoznava te vloge, kdo je koliko težek, komu kdaj, koliko česa lahko,
To mislim, ne vem, okay, je bil temeljit in se učil iz tudi porazov oziroma neuspešnih zgodb in tako naprej, temeljit, ampak tako se mi zdi, da ko enkrat vse ta znanja imaš, da takrat, ko gre za res, da si pripravljen, da si toliko pogumen, kot smo rekli, da se vsemu temu odpoveš in se prepustiš flowu in zaupaš. Ne? Zaupaš v svoje kapacitete in v ta, v to celoto, katere del sem, in da se v tej celoti ob ravno pravem času zgodijo ravno prave stvari. Te se mi zdi, no, tako, da je to zgodba umetnika pravzaprav. Ja, da se hoče reči, da je to umetnost. Da. Za me je to umetnost. No. Seveda podkovana številno teorijo in primeri in delom veliko dela, ampak tako, biti pogum, da se vsemu, kar veš in znaš in si izkusil, odpoveš in zaupaš, da to, kar bo zdaj prinesel naslednji trenutek, da bo tako prav. In tako se mi zdi, na v tem je res navdih in jed tako pot je stvar poguma, modrosti. Pa, tako, no, se mi zdi, da ki ste ga vi omenili, Žodorovski, ne, tako, on je bil tudi en tak ekscentrik, odbit, ko strela, ne, čist odbit, ne, no. In on je imel takaj psihomagična dejanja. Ja, ja. So ljudje počeli, dosti podobno. Zelo podobno. Sigurno je šlo za neke, ampak jaz sem tudi blazno učinkovit. Jaz sem dal njemu in on je dal tudi par takih. Aha, da. Se nisem vedela, ali bi se vrnila v domovino ali ne. Ker sem bila pri njemu, ona tudi s tem marsejskim tarotom odpre in potem ti da te psihomagične naloge, kam moraš narediti. Moja je bila zelo taka preprosta, nič zanimiva, ampak slišala sem pa res, recimo dam primer tisti, ki se mi je zdel strašno zanimiv, ker je bilo res tako ogromno ljudi in je vsak posameznik prihaja. Pol prišel en gospod, plešast, se mi zdi, da to pol tudi v knjigi piše, in je pač je bil nesrečen, zafrustriran zaradi tega, ker je plešast. Ne? In on mu je pol rekel, da moram da 45 dni ali 60 dni zbirati ptičje drekce in jih shraniti pač v eno posodo in to, da se lepo paca notri in tako naprej in potem si to mazati, ne vem koliko dni. In si on s tem ne ve koliko dni mazal, seveda do trenutka, ko je nehal mazati in razumel, da je pravzaprav pleša čisto v redu, ker tistega gor na glavi ni več prenašal, ne. Tako da ga je nekako pripeljal po tej poti, ne. Tako da ja, Žodorovski je zelo, zelo podoben. No, sam tle se mi zdi tako, da on je res pač tako, kot umetnik odbit. Ne, za Eriksona bi težko rekel, da je odbit. A ne, z vso to zgodovino, da deluje pravzaprav manifestno dost podobno, ampak čist z enega drugega pula črpa nekaj ravno tako učinkovitega, sicer, ampak mislim, da je veliko več neke estetike. In pol tudi miline pri vsem tem, kar počne, kako počne. No. Ta kako se mi zdi, da je ne sam kaj, a ne to, kar se naučiš, ampak tudi potem kako, da imaš ta občutek za timing, za način, kako, kdaj, komu, koliko česa, to je umetnost. Anako, se zelo pravično, ampak meni se zdi to strašno zanimivo, ker ali berem Žodorovskega ali Eriksona, ker me to zanima kot umetnico, kot nekoga, ki kreira umetnost, da gre pravzaprav vseh teh polih za pravzaprav nagovarjanje nezavednega, nagovarjanje neke notranjega stanja, neke notranje magme, premikanja, notranjih premikov. Ne? In to se mi zdi pri Eriksonu genialno. Ne? In pri Žodorovskem, in pri umetnosti na splošno, da se to dotakne in uspe premakniti. Ne? No, čist kot umetnica govorim. Ja, zdaj, ja. Ne? In da se nekaj premakne, ma on, bi rekel, pokaže vzorec, kako se to sproži. A ne? Veliko teh stvari, ki so kao vzgoja, psihoterapija in tako naprej, izhaja iz tega nekako kontrolirati. Ne dovoljta, ne, da se nekaj eksplodira. Seveda, tule v teh dveh primerih
se pa zgodi eksplozija, ampak eksplozija, ki ni nevarna. Zdaj, ko bi prišla to dekle do konca s svojim obupom, lahko naredi zelo tako blago potezo, popije ne pa ampulj kakšnih tablet, ne, in je konc in lahko s tem si uniči življenje. Tule je pa bolečina, pof, neroda, stoma, ne, pri tej deklici, ne, stopo mi je na prste, bolečina, ja pa kaj, ne, če bi imela večje noge, bi jaz to, ne, on se ne upraviči. On na to krik bolečine odgovori svojo jezo, ne, nastavlja si se mi. In seveda, to ni zdaj zaviralnega momenta. Ne? Naprej potem deluje iz nezavednega, pač prihajajo ideje, kaj pa lahko naredim. Naj podobno je s temle pljuvanjem. Blizkanje. Ja, ja. Hvala. Lahko sem še nekaj rekam, da si zelo me tako asocirati, pa še nekaj, k temu, ko si ti Klemen govoril, kako, ko se sprašujem, ampak kje, odkot vleče, ne, te ideje, velik del idej vleče od klientov, ne, on zrcali, vzeme isto, ne, in tisti fant, zdaj, ki sem brala, 12 letni se je velike teh fantkov, ne, ki je tako tulu, če se spomnite, ki je kričil, tulu, da so ga starši prepeljali, pa na tlah položili, pa... čemu se je že upira? Močo je postelja, točno, ja, in je kričil in ga je pustil, da je kričal, ne. In ko je sapo zajel, ne, je še Erikson začel kričati nazaj, ne. In to je tak, ne, en tak obrazec njegova, ne, in potem, ampak hkrati je pa že vzpostavil tudi to, da vedno, ko je fant sapo zajel, je on predlagal eno malo variacijo, ne, vzorca, ki ga je fant prinesel, ne, in tako, da se je malo vzpostavil med njima en tak odnos in tega je ogromno, pa primer George, pa vse te primerje, ne, tako da, ja, ne, se ni treba tako izumljati, se, ampak videti. Ja, se to uporabljati, ne. Tako sem zabilen, da je te stvari opazil, ja, ne, prave stvari opazil in se odzval na nje, ne. Imel ne predsotka in tako. Pomislila sem na tej strani 248, mi je zelo všečen odstavek od Jaya Haleya, kjer pravi, da ni imel metode. To je, ne, Erikson reče, ni imel teorije, ne, ni imel metode, on je delal s človekom. On je raziskoval kontekst človeka, ne, izkušnje človeka in potem poskušal in če ni šlo, je probal nekaj drugega, ne, tako da to mi je zelo fino, se mi zdi, da tako dobro zadene, no, eno tako. Ta razpon, ko bereš potem veliko teh njegovih primerov, je impresiven, od recimo teh enkratnih srečanj, kot je bilo s tole punco z velikim stopalom, oziroma majhnim, premajhnim, do tega recimo primera, ki sem, je ben tudi bil zelo navdihujoč, ker smo pol na taborih zelo podobne stvari počeli, da je pustil človeka, ki je bil psihiatrični pacijent, da je zelo osamelec, avtističen, da on se rekel, ga je sprejel v družino, tako da je bil vsak dan je prihajal, psa so za njega kupili in on je imel to nalogo, da za tega psa skrbi. Nihče od družinskih članov mu ni smel dati jaz. Tako da je mogel vsak dan prit in potem je pač tam postal družinski član. Zdaj imamo šli na to 8 otrok in je delal tudi na vrtu, večkrat prespal včasih tam tudi in ne, tako, recimo od takega primera pa do primerov, ne, kjer je bil znal, in tukaj z njim je bil zelo mehak, ne, je bil tako, kot nadomestni oče. Do takih primerov, kjer je znal nazjet ljudi, ne, primer recimo policaja upokojenega, ki pride z emfizemom, alkoholizem, kadi, kvaturk, ne, mu je dal par takih ostrih, kaj gore da res, tisti je bil vajen policaj na ukazanje, to spelo. Dobro.
Hvala, zdaj gremo lahko na drugi sklop. Poglejmo, kako je z uro. Ja, je čas za drugi sklop. Omenjena je bila zdaj Eriksonova življenjska zgodba. Tudi, ne, da je imel kot 17-letnik hudo izkušnjo poliomielitisa, otroške paralize. In je bil res popolnoma nepokreten in tudi mu je bilo strani zdravnikov kar treh, ne samo ta njegov osebni zdravnik, sta prišla še dva za konzultacijo, vsi so rekli, umrl bo. No, predtem je, smo že rekli, da je imel disleksijo, nekako barve, zgodba je, da je videl sam to vijolično barvo, čeprav potem hčerka je rekla, da to ni res, da on tukaj malo izkoristil, ker mu je pa, pač noben ni vijolične barve nosil, takrat in on je pač izbral to barvo kot svoj zaščitni znak, drugače bil pa ni videl, pač te večje ali kar pol, in se je pribali. To ni bila edina barva, ki je bil. In tako naprej, skratka, potem ni imel občutka za ritem, ni imel občutka za glas, za melodijo in tako naprej. Razne zanimive posebnosti, no, ampak pri 17 letih ta velika preizkušnja življenjska. Torej, ta najbolj znanih utrinkov njegovih avtobiografskih je ta, da so ti trije zdravniki, potem ko so ga pregledali, v sosednjem prostoru so šli z mamo in so rekli, vaš sin ne bo doživel jutra. In Erikson opisuje, kako je potem se razjezil, kako so lahko zdravniki tako brez občutka, da materi rečejo, da bo sin umrl. In je skleno, da bo pa to postavil na laž te zdravnike. No in je potem, ko je mama prišla nazaj, nič ni rekel, da je slišal, je sam prosil, da je komu, na katerem je bilo ogledalo, premaknila tako, da je lahko videl okno, skozi katerega se je videl sončni vzhod. In rekel, ko dočakal bom ta sončni vzhod in potem še zahod in tako naprej. In to mu je tudi uspelo, čeprav je to ga stalo vse do zadnje kaplje moči, potem je zaspal in tak spanec, ampak ni umrl. In potem se nadaljuje, ne, ta njegova zanimiva zgodba. Zanima me, kako vidite prepletenost te Eriksonove človeške usode in njegovega dela? Se vam zdi tudi tako kot meni, da je to primer Jungovega arhetipa ranega zdravilca? Znajdete tudi mogoče kakšno usporednico med tem, kako znate recimo svoje ranljivosti, krhkosti tudi izkoristiti za delo z ljudmi? Čist lahko vprašanje. Čist lahko. Ja, jaz mislim, da se je zaradi te izkušnje bil primoran na nek način izmojstriti v in opazovanju in učenju, tako nenehnem konkretnem učenju. To, da je gledal smrti v oči, se mi zdi pa, da je na nek način kakor nek tak manko, nek, da je pravzaprav se spremenil v en blagoslov, zaradi tega, ker mu je dalo izredno veliko življenjsko širino. Mislim, da iz te življenjske širine potem, v bistvu iz tega izkustva skoraj da smrti, da je potem njegovo polje delovanja bilo bistveno širše kot polje delovanja drugih, mogoče terapevtov, tudi iz tega naslova. In tele se mi zdi tako, da je ustvarjal, raziskoval in v sebi najdu nekaj, kar je potem lahko iz enega globjega izkustva, no, tako tudi podajal ljudem na tak način, da je bilo za vsega primerno, tako kot je posamezniku najbolj ustrezal. Zdaj, ne vem, recimo jaz nisem nikoli imel nekega takega izkustva, da bi imel občutek, da sem ogrožen v kakršnemkoli smislu. In se mi zdi tako, da sem tlele dost na nek način plehak. In da
je nekdo z izkustvom skoraj da smrti, da ima neko drugo štartno pozicijo. In tudi tako, kot se je pa seveda skozi življenje nabiralo vse sorte spoznanj in izkustev, tako se mi zdi, več ko je bilo bolečine, da na nek način iz teh bazenov bolečine potem lahko tudi sam pri sebi zase črpam neko tudi samozavest, tudi neko modrost, ki jo lahko na zelo drugačen način delim z ljudmi, kot pa ne vem, na začetku svoje kariere, ko sem bil ne vem, nadut medicinc, vse mogočen in zdaj sem jaz tlele, da vam povem, pokažem, vas rešim. Tako se mi zdi, da več, ko je nekega taga življenjskega izkustva, manj je potrebe po tej formi, po teoriji in da več nekega samozaupanja, samozavesti, da stvari pridejo, stečejo, pa ne vem čist dobro odkot, ampak da se ustvari to zaupanje. No, in tega, to se mi zdi, da je nekaj najlepšega, kar se lahko zgodi in da je pravo ustvarjanje, pravzaprav tudi v terapiji, v tem odnosu z ljudmi, da ko prihaja iz tega vira, da je res nekaj lepega in da se čuti pretok skozi me in v odnosu in da tlele se res lahko dogajajo take, prihajajo spremembe. No. In pri meni in pri tem, ki me je počastil s tem, da je pri meni poiskal pomoč. To je neko zaupanje, nezavedanje? Absolutno, ja, absolutno. In nezavednemu, pa tudi temu mogoče, ne vem, se ne bi rad težil s kakšno duhovnost, tlele, ampak vendarle to, se mi zdi, da tudi nečemu presežnemu, kar ni samo meni, mojem nezavednem, ampak nekaj, kar je vsem skupnega, do česar lahko vsi dostopamo, ampak moramo doseči neko frekvenco, neko stanje odprtosti. In da potem se na nek način, da lahko črpam iz tega našega skupnega bazena, ki je vse noter, tako zares. Ne? In da je tudi tisto, kar je v tem trenutku najbolj potrebno in pomembno. In da se zato, ker imam dostop do tega, ali pa ker sem se tako naštelal, da se lahko tudi v tem kontekstu najde tista optimalna rešitev. Zdaj, ne, no, tako da. Gregor Ribelcov, ne, ki je bil stavlja dobra prijatelja, že pred tem Palo Alto projektom spoznala sta se tam pred drugo svetovno vojno, ko je prišel Ribelcov po pomoč za analizo teh fotografij in filmov z Barija, kjer je veliko teh transfenomenov bilo, ne, je rekel enkrat, da Freud je nezavedno pokazal, kako je nezavedno v intrapsihičnem posamezniku, medtem ko je sama, ne, Bejcom, širil koncept nezavednega v te ekološki smeri, socialni smeri, na vzven. In pri Eriksonu je ravno to videl, ne, da je njegov koncept nezavednega ni bil noter v človeku. Tako kot se prej rekla, ne, tudi v tej koreografiji, ki je bila včasih družinska, včasih še širša. Zato je bil neverjeten posluh in tukaj, zato ga je tudi poimenoval Bejcov Mozart človeške komunikacije, ne, ne človeške psihe, ampak komunikacije. To širino, ki se je zdaj omenil, je videl pri njem. Evo, izvolite. In tudi ne le dimenzija preteklosti in sedanjosti, ampak prihodnosti. A ne, če se bomo mi naučili, a ne, z našimi energijami delati na način, ki ne bo predvsem napadan na druge, a ne, potem je to zaklad. No, in na teh naših akcijah, taborih, je pravzaprav bilo to. A ne, to je bilo precej nemirnih otrok, med njimi pa tudi nekaj preveč mirnih. No, in seveda, če bi se zdaj
nekako ta strategija pričela uporabljati, da bomo najprej poskušali umiriti tiste nemirne, potem pa uživiti te, ki so preveč mirni in depresivni. Pa je to, tako bi rekel, kukor Sizifovo delo. No, tu se je pa dovalo to, ne, da so nemirni nadlegovali mirne, ampak naša možnost je bila pa poseči vmes, pa pomagati nekako drugače definirati situacijo. Ni te napadlo zaradi tega, ker bi te sovražil, ampak ne, je tudi merjenje moči, hote pokazati, da je močnejši od tebe. No, in pred kratkim sva z mojo novo ženo Mileno bila z enim dečkom, a ne, ki je bil na taboru kot avtist. No, in seveda, ko je prvič prišel na tabor, je mama prinesla cel spisek, kaj se lahko je in česa ne sme jesti. Potem imu je 3-4 kape, eno za lepo vreme, drugo za daš. In cel kup teh stvari. To bi morali biti 3-4 asistenti, a ne, ki bi se okrog njega sokali. No, on je pa pravzaprav začel delovati, a ne. Imel je tudi, bi rekel, izvir nemira, ampak v tem je bil silno previden. No, in zdaj me je pripovedoval zgodbo, kako je z enim fantom sprejel rokoborbo, ki je bil pa iz zgornjega zavoda in, ko bi rekel, šolan falot. No, in potem sem ga podaril na tla. Pa je pa on rekel, da sem ga zgrabil za vrat. In Mojca, ki je bila kot sodnik, je rekla, ni te zgrabil za vrat, res se je podaril na tla. In on je rekel, ti si slepa, nič nisi videla. Pa je bilo konc. Ampak njemu je ostalo, zdaj on je zmagal. Pa seveda, ne, jaz sem ob tem razmišljal, dejansko je uporabil prijem, ne, ki ni bil dovoljen. Ne. Vendar, on je bil tak, pa zdaj, ne, da tudi če ga je za vrat zagrabil, ne bi mogel iz tega se zgoditi nič kurga. Zmagal je, on je bil kakor poražen, Mojca je bila slepa, in evo, živimo naprej. No, in tako se mi zdi, da se veliko stvari v življenju lahko rešuje nekako ne, na ta način, ne da skušaš ukleniti nekoga, ki ima preveč energije, ampak ne da se ta energija usmerja in seveda, da od tega potem imajo korist ljudje, ki si želijo živahnega življenja, polnega življenja, ne pa morije. No in se mi zdi, no, to sem hotel reči, torej Eriksonov način delovanja odpre, bi rekel, pogled v prihodnost. A ne, s tem, da jaz naredim tak mehen prekršek, a ne, da eni punci stopim na prste, ni nič hudega. Njeno življenje bo pa spremenjeno. S tem, da eno dekle, a ne, nekomu brizgne v obraz vodo, ni nič hudega. Ampak oba imata zdaj drugačno življenje. In seveda, lahko si misliš, a ne, da gre zgodovina potem naprej, da to dekle ni zadnjič uporabilo kakšen tak prijem, ki bi fanta lahko vrgustira, ampak ni pa uničil njegove ljubezni, ampak obratno. Ja, ta, kot si zdaj omenil, ne, ta ozadje
mislim, ta značilnost njegova, da je tudi prihodnost pomembna, predvsem to, kakšni bodo posledice učinki v prihodnosti, da je zelo pomembno merilo. Tukaj noter je vpliv pa tega ameriškega pragmatizma, ki je v Evropi manj domač. Gledamo rajš v preteklost, pa, kar je tudi zelo dragoceno, pa kaj iz preteklosti, mogoče neke travme ali taka drugačna doživetja, vplivajo na danes. Ne? To je evropski duh. Ameriški gre iz prihodnosti. Nekaj naredim, lahko je z vidika neke situacijske etike celo mogoče tako malo to še sploh. Erikson je večkrat rekel, da če bi povedal v vseh primerih, bi izgubil licenco. Ne bi mu vzel pravico do dela zdravniškega. Lahko si mislimo že iz tega, kar vemo o njem, kaj je delal, kaj je še tisto, kar nikoli ne povedal. No, ampak kriterij je bil, a ne ravno to, kam mi pa to potrebujemo. Če smemo, mogoče, jaz večkrat tako pokažem pri delu z ljudmi, ne, tako da je ta moment izravnoteženja tako pomemben. Ne. Tako, hop, stojim na eni nogi in to je zdaj nekaj, ne, najprej stojim tako trno na dveh nogah, ampak stojim v dreku. Potem nekaj pride in me, opa, tako, izravnoteži iz te stabilnosti in zdaj je možno sicer, da stopim nazaj v drek, ampak je možno tudi, da stopim nazaj in je možno tudi, da stopim naprej. Tako se mi zdi ta moment izravnoteženja ali pa podred to trdno, v čemer človek je patološkem, da je že to moment, kjer je odprejo se druge možnosti. In je to pravzaprav nekaj, kar s čimer lahko potem vsak sam zase po svoji nekaj naredi. Ampak tako Erikson se mi zdi, da je to, kar si govoril, ne, Bernard, da pravzaprav to se nekaj zgodi, pa lahko je. Pa je pa vse drugače. Pa je pa vse drugače, pa tudi vse je možno. Pa ni rečen, da je slabše. Pa ni rečen, da je slabše. Ja, ja. Ja, hvala, to je še ena značilnost, ne, ta presenečenja, provokacije, ki so bila namenjena destabilizaciji nekih utečenih vzorcev, ampak to je, on pravi, da je to skoraj vedno poskušal to izpostaviti, ne, presenečenje. Ja, jaz, ko sem brala, sem tako primere spet res skozi to znanost o kompleksnosti, ne, so fenomenalni primeri, no, sploh teh kontrolnih parametrov se mi zdi, kaj je tist, kar tako spodbudi človeka, no, k temu, da gre v neko spremembo lahko. Ne. Sem pa razmišljala to, kar si vprašal prej. Ne, moja teza je, da tako si gotovo ni izvirna, ne, ampak težko si predstavljam, no, da bi nekdo nek tak zelo inventiven pristop razvil, ne da bi bilo to tesno povezano, ne, z njim kot osebo, ne, njegovo zgodovino in vsem, kar njega dela njega. Bolj se mi zdi ključno tem, zdaj, koliko to reflektira, koliko sebe namerno uporablja kot instrument, ne, koliko pa mogoče objektivizira, ne, ta svoja znanja in poglede in se odreče, no, se mi zdi, tej vlogi tega, da res sebe vzameš kot primer. Moj vtis je, da on je to delal, ne, da on sebe je res dajal na razpolago. Ne, tako da meni je tudi osebno to blizu. Moj slog je tudi tak, da sebe uporabljam kot instrument. Ker jaz to lahko naredim. Ni to za vsakogar, ampak tako, ne, tudi se prepoznam. Sem se pa spomnila tudi, ko tale, sem šla pa prav gleda tale Jungov ranjeni zdravilec, ne, kaj to že je, ker zelo dolgo, kar sem brala tudi Junga. Se spomnim iz svojih časov študija psihologije, da smo se malo sošolke pa sošolci pogovarjali, v tem smislu, ne, je prevladovalo stališče, da je tam 3/4 ljudi zato, ker ima svoje težave. Ne. In jaz sem se takrat in še pol dolgo umeščala pa med tisto četrtino, ne, zdaj vidim, študije so tja, ne, od 20-25% približno, ne, naj bi bilo med ljudmi, ki se za pomagajoče poklice odločimo, takih, ki zelo so, jih je sem privedla neke osebne izkušnje težke ali karkoli v življenju. Sem se do nedavnega imela za tisto, no, za tisti delček, ne, srečnežo ali pa ne, ne. Ampak evo,
z leti prihajam do tega, sploh se pravi, se mi zdi, da če pa želim nekaj spremeniti, neke svoje vzorce, s katerimi bi lahko do konca lepo dobro živela, ampak če imam pa jaz neko drugo namero, sem pa zdaj, prihajam pa v stik s stvarmi, ki niso bile tako super, veš, ne, v mojem življenju in ki so mi zdaj ovira mogoče za, za neke spremembe. Tako da jaz mislim, da je to stvar perspektive, kaj počneš, kam hočeš prideti. Različnih življenjskih faz. Različnih faz življenjskih. Različne razvojne izzive. Vse to, vse to. Tako da težko si predstavljam nekoga, ki ne bi imel ničesar takega. Tisto, kar mi je recimo zanimivo pri tej knjigi, kakor je uredil Paul Haley, ne, to je pač njegova pogledavščina, da je te primere razdelil v, po razvojnih fazah takega življenja. To meni zelo pomaga. Jaz kadarkoli vidim enega klienta, klienta, družino, kvar, karkoli, se jim vprašam, če kje, na kateri fazi so oni, kaj so zdaj za njih neki izzivi, da so se kje zataknili. A ne, to mi tudi pomaga, da smiselno bolj se spustim v pogovor z njimi. To je bilo novo, ne, pravi Haley. Ne? Haley pravi, da je bilo to novo v istem času. Ja, zelo. Zelo mi je všeč ta uvod v knjigo, ker ima vsi momenti so noter, ne. Tudi ta, recimo, pravi, nekateri ljudje se malo kritični, pravijo, sami taki uspešni primeri so noter, ne. Razen tu pa tanke malega, ne. Pravi, ja, ampak tako smo se odločili, ampak seveda ni bilo samo tako, ne. Veš, tako, da ga malo normalizira, kako bi rekel, bolj celovit, da ga prikaže, no, kompleksen ga je. To je bila zavestna Eriksona odločitev, da po tako primere izbral in jih tudi tako prikazal, da so na nek način navdihujoči. Čeprav, če pa gledaš te strokovne članke, ki jih je čez to sam napisal, pa pol še v kombinacijah pa velik, manj, bi rekel, bolj dolgočar, ne tako, bi rekel, dramatičnih in navdihujočih. Ja. Ja, jaz bi se vrnila na ta začetek tega, ne, kako je pravzaprav on ob tej bolezni, kako je ob tej bolezni, to bo na začetku pisano, ne, in tle, kaj je kura, kaj je jajce, ne, se zdi, da on je, že to, da je tam kot en popolnom nebogljen v posli na robu smrti, trije zdravniki, ki so bili vredno takrat še bolj božanstva, ki so danes, ne, mu nekaj napovejo in on zbere to uporništvo, to kontra nekaj, ne, in to v resnici tudi izvede, ne, čeprav v resnici, ne, očitno tako zelo nemogoče. In kaže na to njegovo, ne, da je en tak sposoben videti stvari na drugačen način, jih implementirati, ne, tudi že pri tej eni taki predsmrtni skoraj izkušnji, ne, ampak iste stvari on delo pol s to svojo terapijo, ne, je čist nekaj novega uvajal, na nov način videl, se upiral vsemu temu mainstreamu, ne, ki je bil takrat čist neka druga dogma, ne, in je te svoje stvari, ne glede na vse, ne glede na nasprotovanja, ne glede tudi na take tvegane na nek način intervence, ne, ki so bili tako čist, ki že kaj bereš, ne, so, se sam čudiš, ne, je bil res tako nekaj tega uporniškega kontra ali pa videti na drugače načine na vse. Tako da se mi zdi, da on v osnovi je mogel biti tak. In da verjetno ga je ta bolezen, ne, to pa sem senzibilizirala tudi za neke stvari, ki je sigurno imel v sebi, da jih je tako iz mojstru, ne, ki verjetno ti drugi, ki takrat ne mogel početi ga gledati, pa opazovati in biti pa umo aktiven, ne, kar če drugi se ne bilo, ne. Tako recimo, mene je bil zanimiv ta podatek, da on do četrtega leta ni govoril. In ko je pripoveduje ta košček, pravi, da je kako pomembna je bila mama, ki je vedno z enim stavkom to komentirala. Bom že, ko bo prišel njegov čas. Ne, nobenih logopedov, nobenih psihologov, bo že, ko bo prišel njegov čas. In to pravi, kako mu je dalo ten prostor za to drugačnost. Ne. In tako se vrstijo pol te stvari, teh eksperimentov, ki jih kot deček že dela, kako ljudje reagirajo, opazuje v šoli, ko vsi pojejo, ko pojejo neko pesem, učiteljica spremlja na klavirju, on je brez občutka za ritem, brez občutka za melodijo, opazi, kako pridejo v isti ritem dihanja vsi, ko pojejo in take stvari. Ne? In iz tega ven
potem, ko hodi v šolo za stavo, reče, da bo profesor povzročil amnezijo med predavanjem. Profesor skozi išče, je opazil, da tisti učenci, ki kimajo, a ne, da potem učitelj se vedno bolj k njim nagiba. Potem je pač naročil, mislim, da je bilo tako, da so nehali kimati, in ko so nehali kimati, profesor je bil nenadoma, ni več vedel, kaj je čista amnezija, izgovoriti. In take stvari je počel. Tako da ja, neka zelo samo svoja pot od začetka že. A veš, kaj me zelo prišlo? Vprašanje, če bi preživel tisto noč, če ne bi tisti trije zdravniki, ki ga mami rekel. Ja, pa ga razjezil. Ja, pa ga razjezil. To je dobro, da noč. Puš. Potem je pa impresivno, kako se je spet učil hoditi, ker se je mogel spet od začetka, da je sestrica je takrat bila glih stara pol leta in je spontano in je opazoval, kako ona, kater del telesa in je potem posnemal. Neverjetno. Evo, zdaj čas nas kliče naprej, da gremo k tretjemu sklopu, torej Erikson kot mož, oče in dedek. Torej, Erikson je dvakrat poročen. Prvi zakon je bil z ženo, ki je potem imela diagnozo šizofrenija in ni bila prav v formi kot mama, tako da je potem njemu so bili dodeljeni tri otroci. In potem sreča v bolnici, kamor je dobil službo, eno asistentko, s katero se, če bi jo prvi zagledal, je rekel, bo je ta bo moja žena. No in potem sta bila še pet otrok. Zdaj, o njem kot možu ni toliko zgodb kot očetu dedku. Zato sem tule pogledal Elizabet, žena je bila in rekla, da je bila ena, zelo fajn sta se razumela, ena ključna skrivnost njega bogatega, zadovoljnega človeškega sožitja ta, da je znal in sta znala uživati v drobnih vsakdanjih stvareh. Da sta našla radost in sta jo potem široko delila z otroki, prijatelji, sodelavci, klienti. To je bilo zelo živahno, kar se tiče druženja raznih stikov v domu Eriksona. Torej, poglejmo zdaj pa, kako je bil kot oče. Maja, lepo te prosim, povej nam, kako je sina Roberta učil odnašanja smeti. Eden največjih izzivov za vse starše je, kako navaditi otroke, da izpolnjujejo svoje domače dolžnosti in prispevajo svoj delež v gospodinstvu. Poglejmo, kako je Erikson pomagal sinu Robertu, da se je naučil discipline pri odnašanju smeti. Otroci imajo slab spomin, vendar se jaz odlično spomnim na mesto njih. Tako je Robert nekega dne oznanil. Dovolj sem star, velik in močan, da bom vsak večer odnesel smeti. Izrazil sem svoj dvom, vendar je on tako odločno vztrajal, da sem se vdal. Velja, naslednji ponedeljek lahko začneš. Svojo novo nalogo je izpolnil v ponedeljek in torek, v sredo pa je že pozabil. Tako sem ga v četrtek opomnil in je odnesel smeti, vendar se v petek in soboto spet ni spomnil. Tisto soboto sem se mu potem cel dan posvetil, tako da sva se skupaj igrala. V različnih igrah je neznansko užival, vendar se je tudi utrudil. Zvečer sem mu dal posebno dovoljenje, da lahko ostane po konci, kolikor dolgo želi. Ob eni zjutraj je končno oznanil. Zdaj bi želel v posteljo. Pustil sem ga, da je odšel spat. Vendar sem ga po nekem naključju ob treh zjutraj prebudil in se mu na široko opravičil, da sem ga pozabil spomniti, naj odnese smeti. Ali bi bil tako prijazen, da se obleče in to naredi? Z veliko obotavljanja se je oblekel in izpolnil svojo nalogo, medtem ko sem se mu ponovno opravičil, da sem mu pozabil reči prej. Spet se je preoblekel pižamo in odšel v posteljo. Počakal sem, dokler nisem bil prepričan, da je trdno zaspal.
Na to sem ga ponovno prebudil. Tokrat sem se še bolj opravičeval. Povedal sem mu, da mi je res ni jasno, kako sem mogel spregledati smeti, ki so ostale v kuhinji. Ali bi bil tako prijazen in počistil še te smeti? In res jih je odnesel v kanto na ulici. Ko se je vrnil, je zelo pozorno pregledal verando, se obrnil in se vrnil v kanti za smeti ter znova preveril, ali je smeti odložil, kot je treba. Ko se je vrnil, se je ustavil še v kuhinji, kjer je vse še enkrat natančno preveril, predno je odšel v svojo sobo. Jaz pa sem se še vedno opravičeval. Ulegal se je v posteljo in nikoli več ni pozabil odnesti smeti. Evo, kako ga zdaj vi mogoče vidite kot moža, kot očeta, dedka, kako ti autobiografski zapisi učinkujejo na vas? Jaz mislim, da ta primer, pa drugi, ki so opisali, ne, kaže, da je bil isti vseh teh. Ne, kot terapevt je tako delo, iste take neke inovativne pristope uporabljajo z lastnimi otroki, vnuki, potpol, ne, in ko to bereš, ja, prepoznaš to, no, to neko inovativnost, drugačnost, ne, ne, pristope, ki so popolnoma kontri, kar bi vsak no, običajen starš naredil, ne, in so delovali, ne. Tako da se mi zdi tle, da je bil on res tako kongruenten sam sabo, no, temu, da tako je bil, tako je deloval, ne, in vredno, če bi bil voden inštalater, bi tudi tako drugač. Ja. No, meni osebno se zdi recimo ta konkreten primer tako z očmi fotra nekak krut, grob, da bi jaz svoje ljube otroke prebujal ob 3 zjutraj in jim rekel, da ne grejo ne smeti, moj bog, jaz pa ne. Se bi se pobral pravičil. Pa da se jim pobral. A če bi se jim pobral, pa ja. Tako, se mi zdi, da manifestno je lahko res tako, da izpade grobo, ampak kako je bilo spet to narejen, to je bilo pa spet, tako cel dan se je z njim igral, a ne, upravičil se mu je, pustil mi je, da je lahko šel spat, kadar je hotel, a ne, tako, kako pripravlja ta teren za to, da potem ga piči, a ne, tako, da je nepozabno in je potem vse ves čas spravlja smeti. No, to, tako, na prvo žogo bi rekel, ja, včasih je lahko kruto, ampak tako, a ne, zares pa ves čas prebija ven ena taka ljubeča naklonjenost, jaz res sem res tako milina, no. Milina je zame stvar srca. To zapravo, to ni samo iz glave, a ne, bom jaz zdaj, kako ga bom obrnil, da bo on to delal, kar jaz hočem, ampak je res bo prepeljan tako, da tako upoštevajoč to celoto. In sam razumem tako srce, zdaj se kar intenzivno ukvarjam z njim zadnje čase. Tako, kukor ima zemlja, recimo svoje silnice iz južnega pola proti severnemu, tako pravijo, da ima tudi elektromagnetno valovanje in silnice sonce in da z njimi pravzaprav inštrumentira cel solarni sistem. Tako ima tudi srce svoj vortex, ki so ga slikali in preverjali in se ukvarjali z njim. In ta plašček energetski okrog telesa, ne, kukor da izvira pravzaprav iz srca in se v srce vrača. Tako da srce je tisti, ki se povezuje in z zemljo in potem z osončem in potem verjetno še z kakšnimi drugimi ravnmi v energetskem smislu in da je ta tisti, ki se zaveda, da smo del celote, kukor ne, del vsega valmorja, kukorkoli. Tako da, mislim, da je v tem odnosu do, in, ja, tudi do klientov seveda, ampak predvsem pa do teh njegovih bližnjih, da je velik te miline in velik tega srca, no, ki ga samo še krasi, še dodatno to njegovo veličino nekako osvetljuje z enim takim žarom, da lahko samo, wow, to je pa. To je bil pa res nekdo, ki ga ne more več biti, ne, tako. Lepo. Ja, to je bilo zelo lep komentar. Seveda, so tudi pisma,
Eriksonova noter, ne? Kjer recimo hčerko nekako upominja na to, a ne da gre njej na živce, ker otrok sprašuje zakaj. In je tako elegantno speljano to, a ne, zakaj pač on sprašuje toliko zakaj, mene pa res to nekako se tiče, a ne, zakaj gre to tebi tako nekako težko od rok, a ne, in kako da te to tako moti, zakaj, a ne, in je ta zakaj obrnen petkrat. In seveda nikamor ne pripelja. In zdaj v življenju je pač veliko tega, ne, da se kakšne stvari v enem obdobju življenja ponavljajo, a ne, in v vsakem življenju vsakega otroka je tam okrog 5. leta ali pa 4. obdobje zakaj. In seveda, a ne, tu je priložnost za starše, da to poskušajo ustavljati, priložnost pa tudi, a ne, da na to odgovorijo kreativno. Tako da otrok skozi ta zakaj ne dobi za informacije, ne vem, o fizikalnih zakonih, ki vplivajo zdaj na nekaj, ampak dobi informacije prav nekako v tem smislu, kot je Klem zdaj odgovoril, ne, srce nam narekuje nekaj, a ne, in tega, kaj nam narekuje srce, pravzaprav doskrat naš razum samo počasi temu sledi, ali pa počasi doume, ali pa doume šele, a ne, ko se stvari potem pokažejo v nekih pozitivnih dogodkih. No, tako tudi, a ne, zakaj je mama rekla, pač pusti ga, bo že govoril, ko bo čas za to. Mogoče ni vedela. Ampak vedela pa je, ne, da otroka ni dober prezgodaj siliti v karkoli. In to, recimo, se v naših družinah dogaja ogromno. A ne, prav bi rekel, iz tega vidika, ne, kakor da želimo, da bi bili otroci kreativni, jih veliko krat prezgodaj navajamo na marsikaj, kar je nepotrebno ali pa kar je škodljivo. No, Erikson dejansko nam kaže, a ne, da marsikje, marsikdaj je treba sprožiti energijo, gibanje, spremembe, a ne, da se življenje začne dogajati, a ne, je pa velikokrat tudi čas za to, da počakamo in da strpno opazujemo, kaj se zdaj dogaja z mladimi ljudmi, ko iščejo svojo resnico. Može pa zdaj to trenutek, ne? Ja. Prebrala tale, to pismo, zakaj? Ja, pismo, ja, v Lukini, kako življet, mislim, je bila, ne? Ja. A preberem še malce povoda, sem dok, ja. Ja. Ko je bila Juliet stara 3 leta in je že dobila sestrico Nicole, so starši Eriksonu napisali, da se je pritožila, ker jo je oče vprašal, zakaj tako pogosto sprašuje zakaj. 25. avgusta 1975 je Erikson odgovoril v svojem značilno igrivem in zmedo vzbujajočem slogu. In gre tako.
Zakaj ne bi sledila plemenitemu očetovemu zgledu, ki te je vprašal, zakaj sprašuješ zakaj, in ga vprašaš, zakaj te sprašuje, zakaj ga sprašuješ zakaj, in mu potem razložiš, da ga sprašuješ zakaj zato, ker želiš izvedeti, zakaj sprašuješ zakaj, ter zakaj še ne veš, zakaj sprašuješ zakaj. In zakaj je nujno, da ga stalno sprašuješ zakaj, in zakaj ni drugega načina spraševanja zakaj, in zakaj je zakaj sploh postal edini način spraševanja zakaj, in zakaj ne obstajajo drugi načini spraševanja zakaj, in zakaj mamica ne rada odgovarja na tvoj zakaj, ko pa je zakaj edini način, da se naučimo zakaj. In zakaj mamica misli, da tvoj zakaj ni v redu, ko pa niti ne ve, zakaj bo nikoli no spraševanje zakaj sprožilo nov plast tvojih vprašanj zakaj. In zakaj se je mamica sploh vprašala, zakaj ni že enkrat konec tvojega spraševanja zakaj, ko pa jo je že vznemirjalo, kdaj boš nehala spraševati zakaj. In zakaj je toliko vprašanj zakaj, in zakaj nekaj drugega kot zakaj, in zakaj niso nekatera vprašanja zakaj kaj, in zakaj niso nekatera vprašanja kaj zakaj. Povej mi, prosim, zakaj. Me zanima, kateri igralec in le zakaj bi se to naučil na pamet. Ampak, ko pazljivo bereš, vidiš, da je vse zelo logično. Ni nobene odveč, ni neko poigravanje, ampak je vse zloženo tako, da se štima. Najbrž to, kot ste prej rekli, ne, da je ta struktura in ta ti je ni, ne, ta zale obrče oboje. Trenirana improvizacija. Evo, smo potem počasi prišli do zaključka. Se obračam še k vam, če imate zdaj kakšno zakaj, kakšno drugo vprašanje ali komentar. No, jaz sem bil presenečen, da sta kar naenkrat išli dve knjigi. In na obeh je na naslovnici portret Eriksona, seveda sta pa dva avtorja in potem si rekel, pa zakaj dve knjigi naenkrat? Toliko časa pa nobene. No, zdaj sem prepričan, da je to dobro. Pa ne bom več sprašal, zakaj. Potem pa se je rekel Mirana poklical, rekel, da mi je polepšal dan s tem, ko si to naredil. Ona, da sta priseljenca bila, drugače korenine so severna Evropa, ne, nordijski, Eriksson, vikinška kri, da je bi bila, ampak starša sta že v Ameriki. Se je pa učil tudi nemščina. Ker je zanimivo. Ja, on je govoril tudi z nemško. Ja. Ja, mene nekaj zanima za tebe, ker ti si pač desetletja živel z Eriksonom in vse to, ampak zdaj si pač praviš ne mesece pa intenzivno to še pisal. A je kaj zate prišlo takega novega, nova povezava? Kaj je bil tako, ki bi mogoče kaj izbral od tega? To mi je res tako zanimivo. Veliko novega, skoraj na vsaki postaji njegovega življenja in te primeri, te literature ogromno. Tako da tudi seveda je zdaleč od tega, da bi najprebral. Mislim, da niti večji del ne moramo reči. Ja. Tako da ja. In pa tudi ni v količini zdaj, da bi človek tukaj nekaj pogotov, ker so včasih prebereš en primer, dva, pa imaš dovolj za nekaj časa. Zelo mi je fajn tudi, ko pred srečanji, ko se pripravljam na kaj, da naključno odprem, pa najdem v različnih knjigah po tem principu. Kaj je bilo zelo novega? Recimo, ena stvar,
ki sem se zelo posvetil v Sloveniji, je do zdaj o Ericssonu v slovenščini išel samo en pamflet, jaz bi temu rekel, v knjigi Mason o zablode psihoterapije. Tam je tako na 10 stranih, tako ga rekel grdo in bi rekel res nepoučeno in nestrokovno, res ponižal razvrednoto. Da to mi je ostalo, ko sem pred 20 leti že to knjigo prvič, kaj Unko izdal, pa še z enim Rugljevim udarnim spremno besedo proti psihoterapiji, še to. To mi je ostalo, ne, tako kot je na en žebliček in me je skelelo. In to je bil en motiv, da sem tudi potem se kar v tem bolj, recimo, ne biografskem delu, ampak kjer sem poskušal odgovoriti na ta pamflet. Je bil pa potem sem videl odlično izhodišče, ker vse tiste stvari, ki jih je on tako kritiziral, sem lahko pravzaprav pokazal ravno obratno plat. Seveda, ko sem se lotil tega, nisem niti pričakoval, da bo to tako se lepo išlo, ampak ta del mi je recimo zelo veliko pomenil. In samo eno stvar v tem omenim, torej to, kar mu je učitel, je ta Mason, da je on bil do psihiatričnih pacijentov kot psihiater avtoritativen, da je šel iz pozicije moči, da je bil tudi seksističen in še malo se. No, potem sem pa povezal svoje znanje o zgodovini psihiatrije in sem šel gledati, kakšne so bile bolnice psihiatrične v času, ko je nastopil svojo prvo službo Ericsson in potem naprej, a ne, ker je dve službe menil, v glavnem so ga sprejemali, da je bil raziskovalni del prevzema v teh psihiatričnih bolnicah in kontrast je strašen. Kje je bila takrat ameriška psihiatrija? V enem stanju pasivne eutanazije celo. A ne, ker Hitler se je tega lotil med drugo svetovno vojno, že pred drugo svetovno vojno, se te čistke lotil vseh ljudi, ki so imeli te duševno zaostali, tako naprej, epileptični, psihotični pacijenti. Medtem ko Amerika je pa pasivno eutanazijo, ogromno število psihiatričnih pacijentov je med drugo svetovno vojno in še po drugi svetovni vojni umrlo zaradi mizernih razmer psihiatričnih bolnicah. In Ericsson, ko bereš, kako je on komuniciral s temi ljudmi, pa to je še potem vidiš na kontrast, da bi prišel pa res iz drugega planeta. Tako da seveda je bil pa jasno tudi otrok svojega časa, konteksta, ne moramo brati Ericssona z današnjimi kriteriji odnosov med spoloma, LGBT plus in ne vem kaj. A ne? In, seveda danes, in to tudi je moja glavna misel, če bi Ericsson danes živel, bi sigurno on utiliziral te okoliščine, bi bil popolnoma drugačen. Tam ne, je bil pa za svoje razmere še kako progresivan. Vemo pa učitati, z današnjega vidika, da je bil seksističen, je absurdno. Hvala za to vprašanje. Evo, počasi potem lahko zaključimo. Hvala vsem za sodelovanje. Hvala vsem, ki ste tako pazljivo prisluhnili. In naj zaključim z mislijo, ki je danes z znanstvenimi, temi empiričnimi raziskavami potrjena in je postala osnovno vodilo vsem psihoterapevtom. Takole je napisal Ericsson, oziroma rekel enkrat. Vsak človek je enkraten. Zato moramo psihoterapijo prikrojiti enkratnosti posameznikovih potreb. Ne pa ga skušati stlačiti v prokrustovo posteljo hipotetičnih teorij o človeškem vedenju. Hvala vsem.